Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. Na zadnji seji Varnostnega sosveta so bili predstavljeni trendi varnostnih pojavov na področju mestne občine Ptuj, ki so jih pripravili na policijski postaji Ptuj. Policija svoje delovne rezultate za minulo leto poda v trendih varnostnih pojavov. Tako je te trende za leto 2019 na četrti redni seji Varnostnega sosveta mestne občine Ptuj podal komandir policijske postaje Ptuj magister Aleksander Lubej. Višji policijski inšpektor Tri je izpostavil, da so v letu 2019 na območju mestne občine Ptuj obravnavali 480 kaznivih dejanj, 532 kršitev predpisov, ki urejajo javni red in mir ter splošno varnost ljudi in premoženja, 341 prometnih nesreč in 9 kršitev na področju izvajanja predpisov o tujcih in nadzoru državne meje. Kaj se tiče trendov na območju občine Ptuj, lahko rečemo, da je stanje neke splošne varnosti bilo dokaj ugodno. Pa mogoče, če po nekih temeljnih področjih dela malo opišem oziroma predstavim te trende. Na področju kriminalitete smo obravnavali slabih 500 kaznivih dejanj, kar je približno 30% manj kot leto poprej. Prevladujejo kazniva dejanja splošne kriminalitete, predvsem kazniva dejanja z področja premoženjskih deliktov. Na področju javnega reda in miru smo obravnavali dobrih 500 kršitev, približno 10% več kot v letu 2018, pa mogoče še malo stanje prometa oziroma prometne varnosti. Tukaj pa je stanje bistveno boljše, saj smo obravnavali za dobrih 20% manj prometnih nesreč kot v letu 2018. Teh prometnih nesreč je bilo okrog 340, predvsem pa so boljše posledice teh prometnih nesreč. Obravnavali smo tudi nekoliko več prekrškov z tega z področja prometne zakonodaje. Kaj se tiče stanje državne meje tujcev, pa je stanje primerljivo z letom 2018. Na splošno lahko rečem, da koliko je meni znano, nismo obravnavali nekih istopajočih primerov v lanskem letu. Komandir Ptujske policijske postaje nam je nakazal obrise trendov varnostnih pojavov za prvih 5 mesecev leta 2020. Lahko rečem, da je stanje primerljivo lanskemu letu. Nekoliko si moče pozna malo bolj umirjena situacija zaradi te karantene in vseh aktivnosti v zvezi z koronavirusom. Mogoče samo malo izstopa številke pri številu kaznih dejanj, teh je slabih 10% več kot v preteklem letu. Kar se pa tiče področja javnega reda in miru, je stanje približno isto, s tem, da je tu prednjačijo predvsem kršitve vladnih odlokov, ki se nanašajo na ta korona krizo oziroma na koronavirus. Tako da smo približno isto kršitev obravnavali. Stanje prometne varnosti pa je primerljivo z lanskim letom, brez nekih izstopajočih dogodkov, prometnih nesreč, tako da je nekako isto. Na delo policistov je v preteklih mesecih delno vplivala tudi situacija povezana z epidemijo koronavirusa. Za nekih posebnih akcij nismo imeli, smo pa med svojim rednim delom ugotavljali torej kršitve vladnih odlokov in večino teh primerov zaključili z predlogom pristojnemu prekrškovnemu inšpektoratu, to je zdravstvenemu inšpektoratu. Različne naloge trenutno na policijski postaji Ptuj izvaja 66 zaposlenih javnih uslužbencev, izmed katerih jih je 10 strokovno-tehničnih delavcev in 56 policistov. Dom upokojencev Ptuj je kot vodilni partner pridobil projekt težak dober 2,5 milijona za dolgotrajno oskrbo na domu. S preostalimi partnerji bodo za uporabnike programa izvajali integrirane celovite storitve dolgotrajne oskrbe s ciljem ohranjanja in izboljšanja sposobnosti skrbeti zase in ostati v domačem okolju. Dom upokojencev Ptuj namreč z obstoječimi kapacitetami in storitvami, ki jih že izvaja, ne more zadovoljiti vseh potreb starejših v lokalni skupnosti. S ciljem, da bi celovito skrbeli za starejše, je potekala prijava na javni razpis, kjer je bil Dom upokojencev Ptuj izbran kot nosilec projekta. Uspešna prijava, ki so jo v domu pripravili strokovni delavci sami, dokazuje, da dom pri izvajanju storitev spoštuje vse predpise, prav tako delovno-pravno zakonodajo. Z izvajanjem projekta bo prišlo do preoblikovanja obstoječih mrež ter vstopa novih izvajalcev za nudenje skupnostnih storitev in programov za starejše. Namen in cilj projekta je skupaj z ostalimi partnerji, Zdravstvenim domom Ptuj, Centrom za socialno delo Spodnje Podravje ter Lekarnami Ptuj na območju upravne enote Ptuj izvajati integrirane celovite storitve dolgotrajne oskrbe s ciljem, kot že povedano, izboljšanja sposobnosti skrbeti zase in ostati doma. Storitve bodo za uporabnike, te se sprva v projekt pridružuje najmanj 200, brezplačne.
Kot so še sporočili iz doma, bodo prvi koraki, ki sledijo v naslednjih dneh, vzpostavitev spletne strani ter odprtje vstopne točke pri zdravstvenem domu Ptuj. Prve uporabnike se bo v projekt vključilo julija letos. V sklopu projekta bo pri vseh partnerjih zaposlitev našlo 25 novih sodelavcev. Najboljša vojakinja slovenske vojske za leto 2019 je postala Ptujčanka Nina Kostanjevec iz 670. logističnega polka, ki je nameščen v vojašnici Vincenca Repnika v Slovenski Bistrici. Prvič, odkar se v slovenski vojski podeljuje priznanje za najboljšega vojaka, si je ta laskavi naziv prislužila ženska. Ptujčanka Nina Kostanjevec se je na mesto poklica frizerke odločila za službo v vojski. Najprej sem delala šolo kot frizerka in sem jaz delo premalo dinamično delo. Vedno so me zanimali neki izzivi, nasploh pa, da se nekaj dogaja. Čist mimo grede je na Ptuju bil informativni dan. Sem šla pogledat, zakaj se gre, kar hitro sem prošnjo napisala. Potem sem se malo pripravljala in po temeljnem usposabljanju v Vipavi sem ugotovila, da je to za mene. Čeprav je v vojski zaposlena že 16 let, izzivov ne zmanjkuje, vsak dan prinese nekaj novega. Delo je dinamično, vsak dan kaj novega. V logistiki sploh moraš biti usposobljen za razno razne stvari, ker nas je malo, vsi delamo vse in to je to. Smo pa dosti v naravi, pa tudi šport je pomemben. Nina Kostanjevec je članica logističnega polka, se pa je v preteklosti udeležila tudi misije v tujini. Jaz sem drugače v 670. logističnem polku, v čiti za storitve kot manipulant tuširnic. Mi postavljamo mobilne tuširnice na maratonih, raznih terenih, včasih tudi pri pomoč civilistom ob naravnih nesrečah. Misija je bilo tak, vsak vojak bi vse enkrat mogel iti. Pol leta sem bila na Kosovem. Bila sem za izvleko pokvarjenih vozil, imela vozila tovornjak. Drugače pa je zalogaj, je taka življenjska izkušnja. Svojemu delu je popolnoma predana, kar so prepoznali tudi njeni nadrejeni. Kandidatura je bila zanjo sicer veliko presenečenje, pa čeprav jo je četa na seznam najvojakov uvrstila že tretje leto zapored. Ocenjevanje je bilo strogo. Ocenjuje se po znanje, veščine, motiviranost, sposobnost. V bistvu je tak, da dobiš oceno z tvojega dela, fizično in psihično pripravljenost. Zraven tega sem sodelovala na vseh vajah logistične brigade in tudi drugih vaj v sklopu slovenske vojske in tekmovala na dveh tekmovanjih oddelkov v Sloveniji in na Hrvaškem. Prehodni pokal v obliki tankovskega tulca, ki ga je prejela Nina, se podeljuje od leta 2008 in nikoli prej ga ni prejela ženska. Najprej je to veliki ponos in čast, kot pa prva ženska, pa bom rekla, da lahko tudi ženske uspemo in meni to dosti pomeni in nasploh, da smo prodrli tako daleč. Nacionalni preiskovalni urad je zaradi suma zlorabe položaja ovadil 7 fizičnih oseb, med njimi bivšega predsednika uprave družbe Perutnina Ptuj. Očitajo mu, da je v letih 2008 in 2009 zlorabil položaj in pridobil premoženjsko korist gospodarske družbi iz Ljubljane v višini najmanj 4 milijone evrov. Šlo naj bi za nekdanjega prvega moža Perutnine Ptuj Romana Glaserja, ki naj bi v letih 2008 in 2009 sklenil 2 kupoprodajni pogodbi za nakup delnic ter druge listine, vezane k tema pogodbama v skupnem znesku približno 26 milijonov evrov. Glaser naj bi namreč vedel, da nakup teh delnic ni bil potreben in da je poštena oziroma ekonomska upravičena cena delnic bistveno nižja od pogodbene. Kazenske ovadbe zaradi suma zlorabe položaja ali zaupanja pri gospodarske dejavnosti so doleteli tudi preostale člane uprave družbe. Odgovorne osebe družbe iz Ljubljane, ki je pridobila omenjeno premoženjsko korist, ter druge s to družbo in osumljenimi povezane osebe pa so utemeljeno osumljene pomoči pri storitvi navedenega kaznivega dejanja.
E-odpadki so posebni odpadki zaradi težkih kovin in drugih nevarnih snovi, ki jih vsebujejo in ne sodijo med mešane komunalne odpadke, zato jih je potrebno ločeno zbirati in oddati na posebna mesta. Širom države jih je postavljenih že 670, večinoma stojijo na večjih ekoloških otokih. Še posebej mali aparati in baterije se zaradi svoje majhnosti velikokrat znajdejo med mešanimi odpadki, ulični zbiralniki pa marsikaterega izmed njih uspešno prestrežejo in poskrbijo za pravilno obdelavo. V Sloveniji smo v sklopu mreže e-odpadkov zbrali že dobrih 976 ton tovrstnih odpadkov. Nekaj zabojnikov z e-odpadki stoji v mestni občini Ptuj in v občini Dornava. Gre za 22 sivo-zelenih uličnih zbiralnikov za oddajo odsluženih e-odpadkov, malih aparatov in baterij. Postavljeni so bili v sodelovanju z lokalnimi partnerji ter podjetjem javne službami Ptuj. V teh uličnih zbiralnikih se je od njihove postavitve zbralo že 24 ton malih aparatov in odpadnih baterij. Brodarsko društvo Rancer Ptuj je v nedeljo izvedlo krst ladje Rancerke 2. Sledila je prva vožnja nove društvene pridobitve po reki Dravi. Brodarsko društvo Rancer Ptuj je v sredini meseca januarja odkupilo ladjo, ki so jo pripeljali iz Trbovelj. Od takrat v sredine meseca maja so jo popolnoma obnovili. Rancerka 2, ko je prišla, je bila v zelo klavernem stanju, ampak od izkušenje nautiki, ko smo pogledali, smo videli, da ima dušo, ne? Da je v njej potencial in tudi, ko smo jo odprli, je imela sicer neka slaba popravila na sebe, ker so jo pač neizkušeni ljudje popravljali. To smo vse odstranili in je zdaj tip-top kondicije. Uporabili smo tudi vse profesionalne materiale. Če dam za en intermeco, ne, dno je pobarvano z barvo, s katero barvajo tankerje. Ne. Vemo, da morajo marsikaj preživeti. Zgornji del je recimo pobarvan z barvami, ki smo jih pridobili iz ladje delnice Trst in preko Kopra z barvami, ki so za trajekte, torej so to vse profesionalne produkti vloženi v to barko, ker barka bo delovna barka, ki bo morala na Dravi preživeti poletje. Ne. 1200 ur je bilo vloženega, večinoma jaz in kolega Jelko, ostali člani so še malo pripomogli. Je pa potem toliko večje veselje, ko barka spluje, ko vidiš, da je vsa pričakovanja izpolnila. In poseben vidik je v tem, da bo dala eno veliko, veliko začetnico na V, to je varnost plovbe vseh udeležencev, ki prihajajo na Ptujsko jezero. Ne vem, če imajo na katerem drugem plovnem območju barko skrbništva, ki bi bila 24 ur prisotna. Večino od 1200 ur prostovoljnega dela sta opravila člana društva Jelko Veldin in Darko Skok. Začelo se je s tem, da se je začelo šmirglanje, po domače brušenje in pol smo prileteli, ko se je to zbrusilo, smo prileteli do tega, da je bilo not veliko lukenj. V bistvu je bil spodnji del, ni bil vredo porihtan. Je potrebno bilo spet vse na novo celi pot polaminirati z poliestrom. To je bilo okoli 200-300 ur tega dela. Šlo je za čisto prostovoljno akcijo z ogromno vloženega truda in prostovoljnega dela, ki se ne meri samo v urah, ampak še v čem drugem. Tako da to kaže tudi na to, da društvo dobro dela, da trdno stoji in da seveda ima svetlo prihodnost in verjamemo, da s tem kompasom bo pa ostalo tudi na pravi poti. Z novo ladjo bodo izvali morebitne intervencije in gre za pomembno pridobitev za delovanje društva. To smo potrebovali v našem društvu in na pobudo motonautične sekcije predsednika smo se odločili in smo seveda začeli graditi to Rancerko 2, kar je zelo potrebno tako za z vidika skrbništva, plovnosti, tako z vidika učenja in tako z vidika organiziranih tekmovanj, ki bo seveda ta Rancerka 2 uporabljena na tem Ptujskem morju. Ptujska županja je botra Rancerki 2 in je brodarskemu društvu Rancer Ptuj ob tej priložnosti predala simbolično darilo kompas. To je moja prvi taki krst, tako da jaz upam, da bom tej barki in vsem tistim, ki bodo z njo upravljali, prinesla srečo in da bo dolgo in varno plula, tako da jaz ne dvomim, da je zdaj porihtana, tako da bo to dejansko res, tako da upam, da je to tista moj krst, samo ena pika na i.
Po krstu je Rancarka 2 zaplula na prvo uradno vožnjo in z njo sedaj že kontrolirajo varno vožnjo na reki Dravi. Od petka do nedelje je ekipno državno prvenstvo 2020 v jadralnem razredu Optimist prineslo na Ptujsko morje pravo športno akcijo. Mladi jadralci so tri dni uživali na vodi v tekmovanju in v druženju na kopnem. Brodarsko društvo Ranca Ptuj je s podporo Jadralne zveze Slovenije organiziralo ekipno državno prvenstvo 2020 v jadralnem razredu Optimist. Na tekmovanju se je merilo 12 štiričlanskih ekip, ki so na Ptujskem morju pokazale veliko jadralnega znanja. Tekmovanje je bilo, bom rekel, super, namreč vreme nas je dejansko... Nam je dalo pravega vetra, tako da smo v dveh dnevih izpeljali vsa tekmovanja in v nedeljo dejansko finalna tekmovanja in vsi jadralci, primorci, ljubljančani, mariborčani in naši tekmovalci zelo zadovoljni z samo organizacijo državnega prvenstva. Po epidemiji koronavirusa so se ptujski organizatori potrudili, da je prvenstvo bilo izpeljano v skladu z vsemi navodili. Za organizatora zelo zahtevno, namreč mogli smo razmejiti med tekmovalci, sodniki, organizacijskem odboru s to razliko, da nobeden ni šel mimo merjenje temperature in moram reči, da so se tudi otroci zelo držali teh navodil, katerih dejansko smo imeli. Pač koronavirus je bolj nevaren pri nas na kopnem, na vodi pa imamo razmaka kar več kot 2 metra. V treh dneh so mladi jadravci imeli različne vremenske razmere, saj so na primer vetrovi pihali iz različnih smeri in so dosegali hitrost od 5 do 20 km na uro. Veliko znanje in tudi, bom rekel, iznajdljivosti. Namreč prvi dan so še mogli upoštevati tudi malo močnejši tok, ne samo veter, plus seveda tudi dež. Včeraj so uživali, je pa to, da v razredu Optimisti so tekmovalci med 8 do 15 let in, bom rekel, finalisti so tisti starejši, ne, in izkušnji mački. Ta razred Optimist pa je osnova za kvalitetne jadralce in tudi olimpice, ki grejo potem v više razrede in osnovo stalno dobijo v tem razredu. Ekipno državno prvenstvo v jadralnem razredu Optimist je potekalo po sistemu Round Robin, kar pomeni, da so se ekipe pomerile vsaka z vsako. Prvi dan so izpeljali 25 tekem, drugi dan 41 tekem in tretji finalni dan še dvobojevanja v zlati, srebrni in bronasti skupini. Na realnem polju je bilo zanimivo, sicer imeli smo štarte kren za drugim, tako da ni bilo preveč časa, da bi, ne vem, se kaj igrali, zabavali. Pač štarti so bili kar hitro, pa smo kar jadrali, je hitro mino čas. Naslov državnega prvaka so na Ptuju osvojili člani prve ekipe jadralnega kluba Jadro Koper, medtem ko so Ptujčani s solidnim nastopom bili na koncu 11. Ja, mi smo bili dorače kar dobri, ne, se to ni tako važno, kjer si, ne, samo pač, da smo hitro vozili barke, pač to je bil naš cilj. Za brodarsko društvo Ranca Ptuj so tekmovali Matic Brbre, Sašo Brbre, Tine Flac in Tevž Vargič. S tem zaključujemo tokratno petkovo kroniko, do prihodnjega tedna, nasvidenje.